Spomnimo, septembra 2017 je slovenska košarkarska reprezentanca postala evropski prvak. Kapetan Goran Dragić pa je takrat postal najkoristnejši igralec evropskega prvenstva. 5 let kasneje je zlati kapetan Goran Dragić združil moči še enim velikim imenom slovenske in evropske košarke, Novomeščanom Matjažem Smodišem. V okviru vseslovenskega dobrodelnega projekta Podam igram je Novo mesto dobilo prvi dve pametni igrišči za košarko. Sem pa zelo vesel, kajti igrišče izgleda fenomenalno. Upam, da bo čim več otrok in da se bojo dobro imeli. Sigurno pa že danes videti zadevo, ki stoji, ki izgleda res fenomenalno na vrhunskem nivoju, je sigurno mi v ponos. Prva dva koša sta dosegla kdo drug kot Goran in Matjaž. Potem pa so na igrišču zagospodarili mladi športniki. Vrednost celotnega projekta je ovrednotena nekje na okrog 200 tisoč evrov. Novomeški župan Gregor Macedoni je ponosno dejal, da je dolenjska prestolnica športno mesto, kjer ima igranje košarke dolgoletno tradicijo. Idejo za projekt so lani septembra zasnovali v šolskem centru. Izvedba pa je nato zelo hitro stekla. Novo mesto je košarkarsko mesto. Dolenjska prestolnica se lahko danes pohvali tudi z dvema igriščema, ki sta poimenovana po Goranu Dragiću in Matjažu Smodišu. Matjaž Smodiš je že nekaj časa košarkarski upokojenec. Kmalu pa se od reprezentance poslavlja tudi zlati kapetan. Na letošnjem evropskem prvenstvu ga ne bo. Ne, to že zdaj rečem, že tukaj na kameri, da to se ne bo zgodilo. Jaz sem trdno že rekel, da ne bom igral na evropskem prvenstvu. Morda pa bosta prav košarkarski igrišči, poimenovani po Goranu Dragiću in Matjažu Smodišu, valilnica za novo zlato generacijo.